Živijo, sem Andrej Jerman. Sem Katja Višnar. Sem Aleš Gorza. Vabiva olimpijsko mesto, da vidite za nas. Ljubljana, Maribor. Tam se vidimo. Spremljate vse smučarske nastope v olimpijskem mestu. Vas zanima, kako zgleda tek na smučeh v centru Ljubljane? Obiščite slovensko olimpijsko mesto in preizkusite. Še ne veste, kje boste spremljali olimpijske igre, vas vabim v olimpijsko mesto.